V Slovenjgradcu se je pretekli vikend odvijala že 50. jubilejna revija odraslih pevskih zborov Mislinjske doline. Na njej je sodeloval tudi Viktor Hovnik, ki je edini pevec, ki je pel na prav vseh revijah. Revija pevskih zborov Mislinjske doline, ki je bila letos že 50., je ena najstarejših, če ne celo najstarejša tovrstna revija v Sloveniji. Domislil se je Jože Leskovar. A to ni težko meni kot glasbeniku. Jaz sem s tem živel, že prej od mladih nog, ne, in že v Mariboru smo vse mogoče počeli in ko sem prišel sem, sem postal prvi učitelj klavirja v glasbeni šoli, ne, in zbori in tako smo tudi to začeli tukaj. A prve revije niso bile v Slovenjgradcu, ampak v Podgorju. Tam so zgradili nov zadružni dom, so takrat rekli. Zdaj pa to kulturni dom in takrat je bila tam tak zelo aktivna Mimika Žohar in me je prosila, da bi pomagal, da bi to svečanost izpeljali tako, kot se spodobi in sem potem organiziral tam revijo mladinskih zborov in prvo revijo odraslih zborov. Tako da smo ena od prvih revij v Sloveniji. Ne? In iz nje je nastalo to, kar danes lahko vidimo in slišimo. 19 odraslih zborov in pevskih skupin se je predstavilo v dveh pevskih večerih, kar je izjemno število in zato je ta dogodek tudi zelo pomemben. Tako za Javni sklad za kulturne dejavnosti, kot tudi za Zvezo kulturnih društev Slovenjgradec. Ja, jaz mislim, da za Slovenjgradec pomeni ta revija veliko. Veliko pomeni na področju ljubiteljskega poustvarjanja kulture in revija pevskih zborov v naši dolini, na katero smo posebej ponosni, zato ker je ena najstarejši, če že ne, res kar najstarejša v Sloveniji, je tisti element, ki skozi ljubiteljsko kulturo spodbuja k temu, da imamo danes v Slovenjgradcu 21 delujočih odraslih pevskih zborov. Je pa to velik organizacijski zalogaj. Res je, posebej letos, ko je bilo treba pripraviti še določeno malo zgodovinskega pregleda, ob te priložnosti smo izdali eno tako zloženko, brošurco, pač kjer je zapisana en tak kronološki pregled od 64. leta naprej, ko se je nekako tale našo udejstvovanje in povezovanje med zbori sploh začelo. In začetka se še dobro spomni Viktor Hovnik iz moškega pevskega zbora Franc Ksaver Meško Sel, ki je pel na prav vseh revijah. Petje je nam bilo položeno že v Zibelko, ne? In takle na deželje smo pač, kar smo delali, posebno bolj težka dela, karkoli kosili, grabili, steljeraje, zvečer se je povsod pelo. Ne? In tak sem jaz bil po vsakih igrah zravno in smo začeli pet, tak dolgo, da smo se organizirali. In tako je zdaj že kar minalo več kot 50 let. Za naš zbor vem, da sem edini, ko sem bil pri ustanoviteljih prve zravno, pa skos, do zdaj še vlečem. Tisto krat sem bil najmlajši, zdaj sem pa najstarejši. A ni pomembno, mlad ali manj mlad, ne bomo rekli star, vsak kot zgleda, poje rad. Zakaj pa je to tako? Ja, to je nekaj enkratnega, sprostitev po napornem delu in tako naprej, druženje z sopevci, z publiko in tako naprej, skratka, petje je res nekaj najlepšega. Zabavamo se, družimo se, fajn je na koncerte hoditi, tudi zraven pomagamo, igramo, pa se imamo fajn. Ja, petje za mene v prvi vrsti poklic, v drugi vrsti pa sprostitev. Svoboda, neskončnost. Ja, osebno je to sigurno ena velika, velika, velika tolažba za dušo in za tudi, to je tudi rekreacija konce koncev, ne, tu je stalno neko delo, stalni neki pokriti, to se oziroma, da se v slovensko izrazi, stalno hitimo nekam, stalno nekaj delamo in to je to, ne. Petje je življenje moje. Od ranih nog, kar se zavedam, sem bil pevec, sej nebrž se bojo poslušalci spominjali, da sem
pel pri lovcih v zboru, pri oktetu, v oktetu, tako da sem ves čas tudi pevec poleg umetniškega vodstva ali zborovodstva. Seveda tu v ženskem zboru nisem pevec. Zanimanje mladih za zborovsko petje vsekakor je in obstaja, če so zato plodna tla za delo. Mladi takoj začutijo, če se dobro dela, radi pridejo. Časa pa ne bojo zapravljali gimnazici. To se pravi, je interes. Naš zbor šteje okoli 58 članov in mislim, da je to zadosten dokaz. Malo potrebe, malo pa veselje. So pač takom se zvali skup, da bi peli na raznih slovesnostih, žalnih, veselih, pač družbi tudi pivske pa take. Najbolj me pa vleče ta tradicija v družini, ta mogoče nekak prisotnost v tej družini, ne, je zelo pevska in mislim, da bomo ustrajali še veliko generacij, no, s tem petjem in nadaljevali in se izpopolnjevali, tako da to je najbolj privlačno, no, predvsem pa imamo ljubezen do glasbe. Petje naši vokalni skupini Dar pomeni v bistvu povsem povezovanje nas ljudi v skupnost, druženje, pa tudi eno veselje do petja, ki nas v bistvu veže skozi življenje. Je naš moto, ne glede na to, da prepevamo zaradi tega, ker se radi družimo, da nastopamo na raznih prireditvah v kraju in izven, v veselih in v žalostnih trenutkih, za kar je bil tudi naš moto, da se zberemo pred 23 leti in to na podbudo našega takratnega župnika, gospoda Janeza Zupana. Ja, petje mi pomeni vse, to je moje življenje. Ja, petje očitno res zastrupi človeka, tako kot ta revija, na kateri je Viktor Hovnik sodeloval 50-krat. A tudi drugi so pogosti gostje. Sodelovali smo od 92. leta. Edino eno leto sta se dva poškodovala in nismo mogli nastopiti. Znači pa skos. Ja, 35-krat. No, jaz sem začel leta 65. To pomeni, eno leto nisem bil. Prvo leto, leta 64 sem bil še pri vojakih, 65 sem bil pa tu in moram reči, da sem bil ves čas. Naše srečanje je letos 38. po vrsti, se pravi, da smo začeli leta 76, takrat še sicer kot vokalni kvintet družine Breznik, po letu 2000 oziroma 99 pa smo vokalna skupina z našimi mlajšimi člani. Kaj pa pomeni takšno srečanje, ko slišijo, kaj in kako pojejo tudi drugi okrog njih? Ja, takšne revije za zbore pač pomenijo nek preizkus znanja celoletnega dela pri zborih in to se pokažejo zbori z svojim programom, ki ga pač pripravijo v ta namen. To sodelovanje nam pomeni predvsem druženje z ostalimi pevci, spoznavanje različnih zvrsti glasbe, ne nazadnje pa na koncu tudi dobimo seveda strokovno oceno komisije, ki nam pa potem jasno pove in nakaže naprej, kje moramo še dograditi naše znanje in pa nam tudi pač opiše, kako pojemo, kako zgledamo, v bistvu nam da neko jasno sliko o naših nastopih. Ja, to je pa en preizkus, pa malo se pomerimo med sabo, malo slišimo drug drugega, slišimo tudi strokovno oceno na koncu in mislim, da je zelo dobro došlo za vsakega pevca in zborovodjo, pevska revija. No, revija je pravzaprav en pregled čez celoletno delo vsakega zbora. Hkrati je revija, še posebej zato, ker je ocenjevana, tudi ena posebna spodbuda, ker se zbori tukaj primerjajo. Pevci seveda slišijo ostale zbore in potem primerjajo svoje petje in petje ostalih in jaz mislim, da je to razlog, da kvaliteta zborov raste. Res je, raste pa tudi širina repertoarja, s katerimi se predstavijo pevske skupine na tovrstnih srečanjih. Yeah.
Ja, tako se tudi pevski repertoarji modernizirajo in spreminjajo. A tudi zasedbe, vse priložnostno, kot smo lahko videli na tej reviji. Združila sta se namreč ženska vokalna skupina Nova in moški pevski zbor Adoramus in nastal je mešani pevski zbor Nova Doramus. Ja, to pa smo zdaj poskusili. Meni se zdi, da je premalo mešanih zborov. Da je fajn, če se ljudje družimo in poskusili smo, mislim, da nam bo uspelo. To bomo zdaj videli čez par minut. In je jim uspelo. Kako, pa boste lahko slišali sedaj. Ja, včasih, ko so pričenjali s tole revijo, so bile stezice res še marsikje, kjer jih danes ni več. Revija pevskih zborov Mislinjske doline pa je še vedno in vso priznanje je organizatorjem izrazil tudi župan mestne občine Slovenjgradec Andrej Čas. Kot izredno uspešno, tako kot vedno vse revije pevskih zborov Mislinjske doline, je tudi ta prireditev izpadla zelo uspešno, presenetili so nas neki novi zbori, stari so se spet izkazali in predvsem pa je treba nekako se zavedati, da ta revija traja že 50 let, kar je zemlja v slovenskem prostoru in da je bil začetnik te revije Jože Leskovar, za kar se moramo tudi te priložnosti zahvaliti. In so se tudi mu. Res je zasejal tradicijo pevskih zborov pri nas. Zato pa našim pevkam in pevcem radi prisluhnejo tudi gostje od drugod. Tako si je prvi večer revijo ogledal tudi predsednik nadzornega sveta Javnega sklada za kulturne dejavnosti Franci Pivec in bil nad slišanim zelo navdušen. Večino teh sestavov seveda poznam. Vem za Toneta Gašperja in Carinthio Cantat, to je seveda zgornji razred slovenskega zborovskega petja, poznam Breznikove že leta in leta. Ne? In seveda tudi druge presenečenje večera so bili pa gimnazici. Ne? Mi smo mi z zelo zanimivimi izvedbami in profesor Roginova dela lepe stvari z mladimi ljudmi in to je strašno pomembno, ne? Ker zborov imamo veliko, ampak pomembno je, da so tudi mladi, da mladi vstopajo v to zborovsko petje, ker potem je to perspektiva in dokler bomo peli, bomo Slovenci obstajali. Res je in da bodo še naprej lepo peli, je vse poslušal in na to svetoval strokovni spremljevalec srečanja Karel Leskovec. Zelo prijetno, vidim, da se pevci radi družijo, poleg tega, da se družijo tudi zelo dobro pojejo, tako da moram priznati, da je kvaliteta petja na visoki ravni. Morda bi tu povdaril še, ker je ta kvaliteta dokaj dobra, da bi posegli po zahtevnejših notnih partiturah, zlasti za revijo, ki mislim, da je cvetober vsega početja, celoletnega početja vsakega zbora. Tukaj je petje, ljudem
se vidi, da ogromno pomeni, tudi po teh bučnih aplauzih, spodbudah pevcem, ne, ki to redko slišimo oziroma srečamo, vidimo te stvari in sem zelo pozitivno presenečen. Glede tega tudi obiska, skratka spremljanja te, pevcev, njihovega truda, njihovega poslanstva, tako da niso sami sebi prepuščeni, sami sebi na men, ampak da imajo neko zadoščenje s svojimi nastopi in pa seveda s publiko, ki jih zelo bogato nagradini jih lepo spremlja. In spremljali so jih v obeh večerih v velikem številu. Na koncu pa so tudi pevci zapeli v velikem številu. Pridružili so se jim tudi poslanec Matjaž Zanoškar, predsednik Zveze kulturnih društev Slovengradec Franjo Murko in vodja območne izpostave javnega sklada Slovengradec Andreja Gologranc. Skupno pevjo so se poslovili do 51. revije pevskih zborov Mislinjske doline prihodnje leto.